čaka naju drugačen dan. V muzej greva, v park vojaške zgodovine, v Pivko, in s sabo bova vzela gosta Jožeta Zapuška. Evi, kaj misliš, bi bilo prav, da jaz tukaj budem dam? Absolutno. No, vredo, da spomin. Park vojaške zgodovine nudi na stotine eksponatov, od katerih ima vsak svojo zgodbo. A trenutno nas zanima samo eden, velenjsko reševalno vozilo. Mercedes 230 Pinc, letnik 1971. Še danes je, kakor da bi pripeljal iz tovarne. To pa zaradi tega, ker so v zdravstvenem domu Velenje celotno njegovo življenjsko dobo izjemno lepo skrbeli zanj. Velenjskega rešilca poznam praktično odkar pomnim. V Velenje so ga pripeljali leta 1971, ko sem bil 9-letni mulc. Bil je prava atrakcija, lep, uporaben, sodoben in pregrešno drag. V zdravstvenem domu so ga kupili z donacijami takrat dobro stoječih gospodarskih družb, kot so bile Rudnik lignita Velenje, Gorenje in Termoelektrarna Šoštanj. Sprva ga je vozil Bruno Žverk na levi, v glavnem za daljše transporte pacientov. Ko je vodja reševalne službe postal Jože Zapušek, so z Mercedesom začeli redno voziti, predvsem on. Konec vsakega delovnega dneva ga je oprav in tudi znotraj temeljito očistil. Saj reševalni avto vendar mora biti vedno pripravljen za intervencijo. Ko je Jože leta 2005 šel v pokoj, ga je zamenjal Damjan Lučičnik, ki je za avto prav tako zgledno skrbel. Tehnično popolnoma neoporečno vozilo pa je žal povozil čas, saj oprema ni bila več kompatibilna s tisto v zdravstvenih domovih in bolnišnicah. Mercedes je postal zaščitni znak reševalne službe in obdržali so ga kot starodobnika. Z njim so se udeležili prvega srečanja lastnikov vozil Mercedes-Benz v Velenju. Tam so od Slovenske veteranske avtomoto zveze prejeli certifikat starodobnega vozila. Z avtomobilom so prihajali na srečanja Mercedes-Benz kluba Slovenije, kjer so izurjeni vozniki na spretnostnih vožnjah dosegali odlične rezultate. Prav tako so redno prihajali na pomembnejše prireditve SVAMS ter avto posojali za različna snemanja. V velenjski reševalni službi prostora nimajo na pretek, zato je bilo potrebno ukrepati. Glede na to, da zadnja leta tega rešilca nismo uporabljali za redno delo, to pa zaradi same opreme, sem začel razmišljati, da bi to vozilo nekam postavili na ogled širši javnosti, da bi bil dobro predstavljen, ker to vozilo za Velenje ogromno pomeni. Ne samo za zdravstveni dom, tudi za širšo javnost oziroma širšo okolico, to pomeni Savinjsko-Šaleško regijo. Po premisleku oziroma po iskanju pozicije, če lahko tako rečem, sem se dogovoril v Vojaškem muzeju Pivka, da bi prevzeli naše vozilo. To sem tudi razložil vodstvu zdravstvenega doma, ki se je strinjalo, da vozilo takšno, kot je, ostane, se donira. Sedaj je velenjski rešilec v parku vojaške zgodovine, kjer zanj lepo skrbijo. Ob našem obisku so celo ustavili akumulator, tako da ga je Jože po dolgem času spet ožgal. Ni vžgal v prvem poskusu, ker bencin iz uplinjačev izhlapi. Zato ga mora črpalka ponovno načrpati. Potem smo preizkusili tudi drugo opremo in se prepričali, da še vedno deluje. Jože je ta avto tako dolgo vozil, da še danes z vso opremo rokuje z zaprtimi očmi in na hitro razloži, kaj vse je ta avtomobil na začetku 70-ih let imel. Z osnovno opremo shaja vihila, raztegljiv
prenosnih vozičkih za prenašanje bolnikov po stopnicah, komplet podpornic oziroma roleta za imobilizacijo hrbtenice, dodatna nosila, ki jih namesto tega stola se daje gor, potem imaš nastavek za infuzijsko tekočino, tubusi, infuzijske tekočine, električni respirator z 2 jeklentoma. Mercedes je vozil tudi med osamosvojitveno vojno, zaradi tega še bolj sodi v park vojaške zgodovine. Barikadi v Trzinu se je umaknil in se pripeljal v klinični center ter nazaj. Ko pa se je odpeljal po Velenjčane, ki so bili v Valdoltri, je še ravno ušel barikadi, ki so jo postavili na Črnem Kalu. V pivki bo velenjskega reševalnega Mercedes-Benza vsako leto videlo na 10 000 ljudi in spoznalo njegovo zgodbo. Vesel sem, da je naše reševalno vozilo razstavljeno skupaj z vojaškim helikopterjem iz osamosvojitvene vojne Gazelo iz Velenja. Prepričan pa sem, da je v parku vojaške zgodovine v dobrih rokah. Najboljših možnih. Reševalno vozilo zdaj po 50 letih opravlja drugo, mogoče nič manj pomembno nalogo. Obiskovalce muzeja, stare in mlade, opozarja na pomembno vlogo reševalnih služb, zdravnikov, ki so jo opravljali tako leta 1991, ki jo opravlja zdaj ob vseh teh naših stiskah in potrebah, ne nazadnje tudi ob zadnji epidemiji. Jože je direktorju predal svojo vetrovko, ki jo je nosil kot reševalec in bo ostala v kabini. Svojim obiskom ter darilom je še dopolnil zgodbo velenjskega reševalnega Mercedesa. Ob slovesu je starega prijatelja nežno pobožal in obljubil, da naslednjič pride z vnukinjama. Celotno njegovo življenjsko dobo izjemno lepo skrbeli zanj. In računamo, dajte malo tja bolj stopiti, da še tekle z druge strani narediva muzeju v dobrih rokah. Pa dajmo še v parku vojaške zgodovine. Čaka na jo drugačen dan. Ni v redu, svetloba. Ja. Pa jaz ga... Čaka na jo drugačen dan. V muzej greva. V park čaka na jo drugačen dan.